Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tokratnem reportu. Upam, da so za vami lepi in sončni velikonočni prazniki, da ste si malo spočili, mi pa nadaljujemo o tem torkom znova, torej v oddaji Report in znova z zanimivimi zgodbami in pa napovedniki, ki prihajajo. Kot prvega gosta pa v moji družbi pozdravljam ravnatelja gimnazije in srednje šole za kemijo in farmacijo Ruše, Sama Robiča, pozdravljeni. Lep pozdrav. Torej, v preteklem koncu tedna se je pri vas odvilo že 27. državno tekmovanje kemijskih tehnikov. Gre za eno pomembnih tekmovanj, predvsem za mlade, ki se izobražujejo v srednješolskem sistemu. Kar nekaj letih ste nizali izjemne rezultate, tudi letos. Pravzaprav pa me mogoče prvotno zanima, zakaj je to tekmovanje tako zelo pomembno. Ja, samo tekmovanje je seveda pomembno za področje stroke, za področje širjenja znanja, za primerljivo znanja med srednjimi šolami, pa tudi za primerljivo znanja napram mednarodnemu znanju. Torej, dijaki, ki so tekmovali najprej na šolskih tekmovanjih v programih kemijskih tehnik, so se srečali torej letos pri nas na naši šoli na državnem tekmovanju. In pa potem tudi vsaki 2 leti se izvede od teh najboljših prvih dijakov v posameznem letu tudi izborno tekmovanje za mednarodno tekmovanje. In na ta način v bistvu tudi vidimo, kam naša stroka, kaj naši dijaki zmorejo, kaj stroka zmore in koliko je tudi primerljiva z mednarodnim znanjem. In tudi dijaki, ki na koncu koncev so najboljši v državi v Sloveniji, potem tudi nizajo zelo dobre ali pa odlične rezultate na mednarodnem tekmovanju. Tako da ta primerljivost je zelo pomembna. Znanja, nivo znanja se s tem ohranja, tekmovanje je zagotovo na zelo visoki stopnički. To so naloge, ki so, če bi rekli tako, v primerjavi pri pouku za izvedbo potrebno za doseči kakšno petko, ne, ali pa še kakšno boljšo oceno, če bi bilo možno. Sicer pa naloge in znanje, tudi ti naši dijaki z takšnim znanjem, ko gredo na mednarodno tekmovanje, dosegajo odlične rezultate, torej so tudi med prvimi v Evropi. Koliko dijakov se je vaših udeležilo torej tokratnega državnega tekmovanja in kako ste bili tukaj uspešni? Zdaj, državno tekmovanje se stoji iz 2 delov. Mi ga poleg tega državnega tekmovanja ga izvedemo tudi kot srečanje, ker nam je zelo pomembno, da tudi širši krog dijakov, kemikov vpletemo v sam dogodek. Na ta način promoviramo seveda področje kemije, laboratorijskega dela, kemijske tehnike. In samega tekmovanja, torej tekmovalnega dela, se pa udeležijo 3 najboljši dijaki iz vsake srednje šole v Sloveniji. In na koncu koncu je v tem dnevu tekmovalo 15 najboljših dijakov trenutno v državi ali pa tisti, ki so bili na šolskih tekmovalnih najboljši, torej iz 5 srednjih kemijskih šol Slovenije. In teh 15 dijakov je seveda 4 ure opravljalo eno zelo zahtevno eksperimentalno nalogo v laboratoriju, potrebno je bilo napisati zapisnik. Rezultati pa so seveda takšni, kot so. Je tudi pri tem tekmovanju potrebno imeti nekaj, bomo rekli, ne samo športne ali pa kemijske sreče, nekako se ti mora tudi vse skupaj poklopiti, biti moraš natančen, izkazati res veliko mero znanja, dobro načrtovati nalogo. Dijaki so pa zelo različno, no, bom rekel, tudi z naše šole, 3 dijaki, ki so zastopali, naš dijak je dosegel 4. mesto letos. V preteklih letih smo tudi zmagali, tudi imeli več dijakov na stopničkah, ampak se pravim, na koncu odločajo res zelo majhne količine snovi, zelo, zelo pomembna je natančnost ali pa to, kdo kje kaj vidi v kakšni nalogi zahtevnosti. Smo zadovoljni z rezultatom tudi letos, kljub temu, da ni bilo stopničke. Bo pa morda drugo leto drugače, ne? In v preteklosti se lahko pohvalite, ko ste sami dejali, tudi s kar nekaj stopničkami. Ja, ker smo imeli tudi državne prvake, tudi v zadnjih letih se nam je tudi zgodilo, da smo imeli 2, 3 celo na stopničkah. Pač to nam daje pač vpogled v to, da dobro delamo, da delamo odlično na strokovnem področju, da je na naši šoli, torej na gimnaziji, srednji šoli za kemijo in farmacijo Ruše doma kemija, torej od vseh tistih začetkov je šola na koncu koncev nastala zaradi kemijske stroke, zaradi potreb po kemijskem znanju in to znanje še danes ohranjamo. In veseli smo, da ga ohranjamo na zelo visokem nivoju in da dijakom dajemo toliko znanja, kot ga bodo potrebovali, bodi si za študij na področju kemije ali pa kjerkoli drugje.
če bodo šli v kakšno drugo paniko ali pa vsebino, bodi si za njihovo zaposlitev. To nam res veliko pomeni in na tem znanju stroki želimo graditi tudi v prihodnje. Omenili ste njihovo zaposlitev ali pa nadaljevanje potem naprej na študijih. Koliko šte to vrstno tekmovanje, predvsem denimo državno? Ja, zdaj, tekmovalna naloga je zelo zahtevna naloga, je takšna, ki se da koristiti tudi nekje v stroki, v realnem življenju, torej na kemijskem področju. Ponavadi je to neka laboratorijska analizna tehnika, neka analiza in seveda zdaj od delodajalcev odvisno. Verjetno, če v življenju pisal napiseš, da si bil nekoč državni prvak, to nekaj šteje, pa ne samo to, Ti dijaki, ki so dejansko tukaj zelo dobri in odlični, imajo veliko, veliko znanja, večina jih bo najverjetneje šla seveda študirati in bodo na področju kemije se razvili, dosegli neko višjo stopno znanja, kot jo imajo danes in bodo lahko uspešni kemiki. To je res ena taka dobra izhodiščna točka. Marsikatera fakulteta bi jih bila zelo vesela. Tako da verjamem, da je to znanje ali pa izkazano znanje pomembno, predvsem za njih, da bodo lahko se nekoč pač tudi v realnem življenju izpostavili. Za nas pa tudi, ne, kot sem že povedal. Kakšna pa je perspektiva mladih na področju kemije, kar zadeva zaposlovanja in pa nadaljnega študija? V katero smer gremo? Vemo, da se pač izobraževalni sistem zelo spreminja v Sloveniji, prilagaja in ne nazadnje tudi trg dela. Ja, absolutno. Torej, izobraževalni sistem se precej prilagaja. Bom rekel čist, če se zdaj konkretno dotaknemo kemijske stroke, kemijskega področja, je pa nekaj res, ne, da vseeno gre za neko temeljno znanje, temeljno vedo, ki pač je naravoslovnega značaja in seveda tako kot je pri matematiki 1 plus 1, 2, je tudi v kemiji večino teh pravil takšnih. Se pravi, zelo težko se na neka zadeva prilagaja in neke zadeve, neka znanja so precej določena in področje kemije in področje ali pa zaposlitev kemijskih strokovnjakov je danes precej zaželjena. Torej, veliko je podjetij, ki potrebujejo to znanje, ne gre zgolj za znanje ali pa za zaposlitev v kemijski stroki, v kemijski industriji ali pa gospodarstvo, ampak gre, se pravi, za zaposlitev vse posod, kjer se dela z materiali, z snovmi. Torej, kemik je tisti, ki pozna snov, pozna njene lastnosti, jih zna preoblikovati, zna izdelati nove materiale, nove snovi, analizirati, vzorčiti na prav način in vse to potem na koncu koncev v nekem laboratorijskem delu ali pa v neki kemijski tehniki, industriji, v gospodarstvo spremeniti v neko uporabno zadevo. Bodi si storitev, v primeru analiz, bodi si pa v nek nov produkt, ga izboljšati in na ta način v bistvu je kemijska panoga zelo sodobna, tudi šteje med gospodarsko, finančno zelo močne panoge, namreč v kemijo sodi tudi celotna petrokemija, torej naftni proizvodi, vse to, kar je povezano z predelavo nafte, farmacevtska industrija, veliki povezavi z kemijo, se pravi gre za neko tudi kemijsko tehniko, farmacevtsko tehniko v sami industriji, tako da zaposlitev je, podjetja se obračajo tudi na šolo, želijo si tehnikov, kemijskih tehnikov, želijo si kemijskih inženerjev. Res je, da veliko naših dijakov gre študirati in seveda šele potem, ko doštudirajo na nek način, se zaposlijo. Zato je mogoče na področju kemijskih tehnikov želja, potreba potem, da se jih dobi v zaposlitev pri delodajalcih velika. In panoga se širi, se razvija in možnosti za zaposlitev so velike. Torej, tudi uspešno sodelujete z delodajalci, ki nudijo tudi na nek način prakso in pa seveda znanje vašim dijakom. Seveda, dijaki tudi v sklopu samega šolanja obiščejo delodajalce, imajo v 4 tedne prakse, v bistvu v vseh 4 letih, oziroma v 3. letniku 2, v 4. letniku 2 tedna prakse. Z delodajalci odlično sodelujemo, tudi na koncu konca so to državno tekmovanje podprli, tudi na nek način promovirali samo stroko, tako da je potreba, dejansko se obračajo na šolo in skušali bomo pač skupaj z roko v roki poskrbeti, da se bo promocija kemije in potreb po kemijskih kadrih
širila. Samo na hitro še, kakšno je pa zanimanje otrok? Pa otroci se zanimajo, bomo rekli, mogoče bi si želeli še nekaj več, potreb na trgu je. Glede na to, kakšne so potrebne, bi zagotovo lahko vpisali še več dijakov. Je pa zelo pomembno, da seveda pride nekdo, ki ga področje kemije, tehnike, naravoslovja veseli. Predznanje je seveda pomembno, po drugi strani pa seveda tudi z nekim svojim kemijskim pristopom, srednješolskim pristopom, poskrbimo tudi, da nadoknadimo kakšno luknico v znanju, v osnovnem šolskem znanju. Tako da ni pomembno, da se ravno vsi tisti, ki imajo pet kemijo, vpišejo lahko tudi z slabšimi ocenami. Pomembna je želja, volja, motivacija do tega področja in da se biti uspešen. Vsakdo, ki se postavi cilj, ne, ga lahko doseže, tako pravijo. Točno tako. Dobro, uspešno še naprej želim. Hvala. Tako v nadaljevanju pa se bomo posvetili dnevu košarke, ki ga pripravljajo 13. aprila v Miklavžu. Ostanite z nami. Kot že rečeno, se bomo v nadaljevanju posvetili oziroma izvedeli več podrobnosti o dnevu košarke, ki jo prirejajo v Miklavžu na Dravskem polju in sicer 13. aprila. Ja, ta sobota bo kar živahna, pestra in športno obarvana, no podrobnosti pa nam bo razkril njihov trener Aleš Živanovič. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Torej, 13. april je tisti dan, ko ga boste na nek način posvetili košarki, še v večjem obsegu, tudi nekako približali družinam vaših otrok in tako dalje. Pravzaprav, kaj je namen tega dogodka? Ja, namen primarno je košarka. Mi smo košarkarska šola in delujemo v Miklavžu, ampak 13. torej v soboto 13. aprila se dogajanje prične ob 10. zjutraj. In letos smo se zadevo zastavili nekoliko širše. Obeležujemo dan košarke v Miklavžu, to je tudi občinski praznik v Miklavžu. Torej, 10. pričnemo z aktivnostmi. In poleg turnirjev mlajših kategorij smo pripravili tudi zelo bogat spremljevalni program. Sodelovanju smo povabili tudi lokalna društva, ki se ukvarjajo z izvedbo športnih programov, kot so naprimer Barda center oziroma Trimko šport. Predstavili se bodo z napihljivimi igrali, torej ogromno vsebin bo za otroke predvsem. Namen tega pa je približati šport in ne nazadnje košarko, ne, najmlajši. Ja, drži. Res je spet košarka tukaj primarno zadeva, ampak delamo vse, da otroke privabimo v šport, da jih zvabimo ven na igrišča, ne, kot smo tudi mi svojo mladost preživljali. Zagotovo je najboljše zunaj, ne, in če še možnost o tem, da preživimo športno še toliko bolje. Predvsem pa, torej kar nekaj ste aktivnosti pripravili za ta dan, omenili ste že tudi seveda napihljive igrala, ja, ne, za najmlajše, pa vendarle, ne, predstavili se bodo vaši najmlajši košarkarji svojim staršem in tudi tistim, ki bodo prišli si zadevo ogledati morda tudi prvič. Zakaj bo ta dan na nek način poseben? Dan bo poseben predvsem zato, ker se bo dogajanje bo jutrenjih ur do poznega popodneva oziroma večera, poleg že omenjenega turnirja teh najmlajših selekcij, bomo izvedli tudi turnir v ulični košarki 3x3. Predstavljajo se bo ene plesne skupine, za jedače in pijače bo poskrbljeno. Organizirali bomo tudi tekmo med starši in našo ekipo, mislim, da v 16. Povabili smo tudi Zvezo prijateljev mladine, ki se bo predstavila z njimi delavnicami. Skratka, ogromno vsebin, ogromno nekega dogajanja 13. aprila v Miklavžu. Kakšna pa je vloga športa, še posebej košarke, pri spodbujanju zdravega življenjskega sloga med mladimi predvsem? Ja, predvsem zdravega življenjskega oziroma načina življenja, tukaj še več faktorjev. Ne? Učenje odgovornosti, timskega dela. Te mlade nadobudne košarkarje, predvsem poleg športa seveda in tega tekmovalnega aspekta, pripravljamo na življenje v poslovnem svetu in šport, posebej še pa košarka, je res odlična priložnost za vse.
ki se tem želijo poskusiti in se na nek način navaditi na izzive, ki jih čakajo potem kasneje. Kako se pa v košarkarski šoli v Miklavžu prilagajate sodobnim trendom in metodom poučevanja košarke? Verjamem, da je tudi na tem področju kar velik izliv. Tudi košarka ni več enak šport, kot se je igral pred, ne vem, 20-timi, 30-timi leti. Ne? Sledimo novim trendom, se konstantno izobražujemo. Tudi v trenerske vode, oziroma v trenerske vode smo vključili naše člane, torej bivše igralce, ki so, in pa tudi sedanje igralce, ki so prevzeli vodenje mlajših selekcij. Je pa to ena taka zelo luštna zadeva, vsi smo tam s srcem, da damo tem otrokom čim več. Bodo morda med, kako bi rekla, prisotnostjo na samem dnevu košarke, kakšni znani obrazi tudi? Kolikor vem, se nam bo predstavila plesna šola Sebastian, tako da pričakujem tukaj nekaj znanih obrazov. Ne nazadnje organiziramo tudi srečelov, tako da vabim vse krajane oziroma ljudi iz lokalnega okolja, da se nam pridružijo. In da tudi zadanejo kakšno zanimivo srečko, tako, ne? Tako. Gre za eno sproščeno vzdušje in dogajanje, ki ga nekako v športnem duhu torej lahko ponesete vsem domačinom, občanom, občankam in pa ne nazadnje tudi obiskovalcem, ki bodo prišli od drugod. Pa vendarle, kakšni so načrti za prihodnje in pa cilji tudi same košarkarske šole, kako ste do zdaj zadovoljni in kaj se obeta na tem področju pri vas? Cilji so vedno visoki, predvsem so povezani s športom, ampak kot sem že omenil, ne samo s športom, tudi z razvojem mladih ljudi oziroma nadobudnih košarkarjev. Letos, na primer, moja ekipa, članska ekipa igra, nastopa v četrti slovenski košarkarski ligi. Za redni del sezone smo relativno uspešno zaključili na tretjem mestu in zdaj še igramo za razvrstitev. Naše mlajše kategorije so tudi zelo, zelo uspešne. Imamo kar nekaj potencialnih košarkarjev, ki se mogoče enkrat vidijo tudi mogoče v dresu z državnim grbom, ampak ne bi prehitevali. Dobro. Skratka, je pred vami še kar veliko, kako bi rekla, ciljev, tisita sladkih in tudi izzivov, ne nazadnje. Ne? Sicer pa samo toliko še, da našim gledalkam in gledalcem torej nekako zopet približamo ta dogodek dan košarke, torej v soboto 13. aprila od 10. ure dalje. Drži. V soboto 13. aprila od 10. ure naprej bo gost spremljevalni program ogromno športa, tekmovanj in seveda zabave. Tudi za jedančo in pijančo bo poskrbljeno. In seveda ne nazadnje tudi medgeneracijsko druženje. Tako. Dobro, veliko uspeha in pa seveda tudi, kako bi rekla, tega športnega duha še naprej. Hvala lepa. Tako v nadaljevanju pa se kmalo vrnemo znova, ko bomo sledili oziroma ko bomo izvedeli več o proslavi in praznovanju mestne četrti. Studenci, ostanite z nami. Tako v nadaljevanju pa bomo izvedeli podrobnosti o slovesnosti, ki jo prirejajo mestni četrti studenci, natančneje torej ta četrtek, 4. aprila, v tamkajšnji osnovni šoli Janka Padežnika. Pravzaprav bodo obeležili pomembne menike oziroma prikazali o same slovesnosti, kaj se je na področju šolstva dogajalo pri njih. No, podrobnosti pa nam bo razkril njihov predsednik Matej Votopivec. Dobrodošli. Pozdravljeni. Tako, v četrtek, 4. aprila boste torej slovesno obeležili na nek način dogajanje, ki se je dogajalo v letu 1919, natančneje 7. aprila, ne, takrat je bil prvič v tamkajšnji osnovni šoli uveden pouk v slovenščini. Predtem se je seveda odvijal v nemščini in gre za zelo pomemben menik v mestni četrti studenci. Zakaj? Čemu? Drži. Gre za pomemben menik, tako kot ste omenila. Prišlo je do prenosa iz nemškega pouka, nemškega jezika v slovenščino, sicer je trajalo nekaj časa, koliko vemo, je prišlo prej do ustanovitve države,
Zato je tudi izbran dan, sicer ni četrti četrti, kot je letos pač prišlo praznik zaradi organizacije, ampak je sedmi četrti. Zato je ta dan izbran za praznik tega dela mestne četrti, ker na vse zadnje, to je pomenilo nekaj novega, to je pomenilo nekaj tistega domačega, ker ogromno okoliškega prebivalstva je dejansko bilo slovenskega. Tudi ogromno delavcev v bližnji železničarski koloniji je bilo slovencev in so v preteklosti pogrešali ta del, ampak tukaj je prišel do momenta, ki je pomemben za ta del mesta, da se je pač uvedlo po dolgem času slovenščine. In zagotovo tudi, ne, za to, da smo narod, da smo Slovenci, ne nazadnje, da tudi danes otroci govorijo slovensko, ni samo umevno, ne? Ni samo umevno, mali narod smo, toliko časa smo obstali, nismo imeli nekih svojih velikih kraljev, kraljevin, ampak napram besedi, pesmi, našemu jeziku nam je uspelo obstati. Tako da mislim, da je dan prenosa pouka iz nemškega jezika slovenska primerno izbran za praznik. Kaj pravijo zapisi ali pa ustni viri? Kakšen je bil tam prenos poučevanja oziroma kako je bil prenos poučevanja takrat sprejet med prebivalci takratnega časa? Ne? Določen odpor se je pojavil. Maribor je vedno mesto razdeljeno med dve skupnosti. Tudi imamo primer na področju mestne četrti Studenci, sicer ne v celoti, stoji Pekrska gorca, na drugi strani Drave stoji Kalvarija. Tako kot smo imeli Narodni dom, pa kot smo imeli nekdanji Terezinhof na glavnem trgu, mesto je bilo vedno razdvojeno med dve različno govoreči skupnosti. Pekrske gorce je bila slovenska Kalvarija, Kalvarija v mesto je bila nemška Kalvarija in ob samem Marijinem nebozetju so hodili na Nemci, Avstrijci na avstrijski del, Slovenci na Studence. Sam prenos je bil pozitivno sprejet, tudi podprt je bil strani cerkve. Zakaj je prišlo do tega zamika? Zato, ker trebalo je bilo izbrati kader. Kader takoj po propadu monarhije ni bilo možno v trenutku izbrati, zamenjan, tako da je premik nekoliko mesecev kasneje. In seveda prebivalstvo je to pomenilo, zdaj govorimo po naše, vse posod, tudi v šoli, tudi v cerkvi, tudi na poštah, vse posod je prišla slovenščina naprej. Ne nazadnje moramo omeniti tudi, da je cerkev, ki stoji v bližini šole, osnovne šole Janka Padežnika, praznuje letos tudi 340 let od prve posvetitve. Gre tudi za pomemben jubilej in ne nazadnje tudi vemo, da tudi v cerkvah so odigrali veliko vlogo, kar zadeva slovenskega jezika. Ja, cerkev neko obdobje zelo močno držala v rokah poučevanje, tudi nekakšni zapisniki obstajajo v sami mežnariji pri cerkvi, da je tam potekal začetni pouk, dokaj še ni bila šola zgrajena, ker tu sta v bistvu bili dve šoli, dekliška in fantovska šola. Šola, ki stoji bližje Dravi, je dosti starejša. Cerkev pa ima letos res velik dogodek, 340 let ni mala zadeva, to ni ta cerkev, ki jo danes vidimo, ta rumena, ki jo vidimo iz celega dela Maribora, je njena predhodnica. Zanimivo je, da ta del Maribora, sploh ta del Brage, desni breg Drave, tudi kjer smo midva zdaj, Drava je bila mejnik med Salzburško nad Škofijo, dejansko mi, kjer smo pa na cent, tu sediva, smo pa spadali pod oglej. In tudi posvetitev je bila iz ogleja te cerkve. Kasneje je bila cerkev sicer renovirana, razširjena, ker je postala romarska pot. Studenci smo se zadnji bi kraj pri Mariboru, večinoma kmetijsko prebivalstvo, kmečko prebivalstvo, povečana v romarsko cerkev, kjer se je začel potekati tudi Jožefovanje, Jožefov sejem, smo tudi imeli pred kratkim, ki se ga lepo obuja. V njej se je nahajal krasen Štraubov oltar, katerega kipe vidimo zdaj v mestnem muzeju v Mariboru. Delno je oltar ponovno postavljen v cerkvi. Čakajo še seveda na postavitev kopije teh štirih kipov. Tako da to je velik dogodek tudi za cerkev in verjetno ga bo tudi malo širše, tudi škofija, tudi mesto obeležilo, ker gre vseeno za eno večjih romarskih cerkev, sploh na področju Maribora. In ena zadnje tudi za lokalno skupnost. Seveda, za lokalno skupnost. Moram še samo omeniti, če lahko, poteka tudi izbiranje, ker trg, prostor pred samo cerkvijo je lepo urejen, stavbe urejene. Trenutno se je zaključil razpis za poimenovanje trga. Sedaj bomo pa ta imena, ki so jih prebivalci, krajani sami predlagali, društva, krajani kot osebno predali na občino, da sama komisija določi, kaj je primerno, ampak lahko povem, po glavnem številu trenutno preštetih
predlogov, se je pri vodstvu nekih krajani odločilo, da bi to bil naj Jožefov trg. Zdaj pa v drugih rokah je pa to. Dobro, bomo torej kmalo izvedeli, ko bodo seveda na papirju, ja. Pa vendarle vas zdaj sprašujem tako kot predsednika mestne četrti Studenci in tudi osebno, kaj vam pomeni ne, na zadnje ta praznik, torej, ki ga sicer obeležujete 7. aprila, ne, zdaj ga boste 4. aprila z slovesnostjo obeležili. Kako pomemben se vam zdi ta mejnik, da se ga bo, da se bo spomnilo nanj, da boste tudi na nek način prenesli to pomembno zgodovinsko ozadje na vaše najmlajše, kaj te aktivno bo vključena torej v samo proslavo, tudi osnovna šola Janka Padežnika. Ne? Večinoma prazniki potekajo dokaj monotono. Če jih pogledamo, je neko branje, kakšne nagrade. Leto smo se odločili sploh s pomočjo podravnateljice osnovne šole Janka Padežnika, da v bistvu zadeva predstavijo malo drugače. Tudi otrokom, tudi mlajšim, ki ne vejo, kaj je, čemu imamo praznik. Da je v bistvu to en res mejnik, tako da sama proslava bo vsebovala dejansko temo prenosa iz nemščine v slovenščino. Kakšen bo ta prenos, vam zdaj ne bom izdal, zato ker bo zelo zanimiv. Sodelovali, moram povedati, da bo sodelovali otroci, celotna gledališka skupina, ampak sama predstava, proslava, mogoče ne bo imela samo tona proslave in samega branja, ampak hkrati tudi predstavitve, vizualne predstavitve prenosa iz nemščine v slovenščino. Sicer pa boste na nek način na proslavi tudi podelili priznanje najzaslužnejšim krajanom oziroma občanom, ne, ki prispevajo v ta del mestne četrti. Točno tako. Podelili bomo, da lahko že povem, ker se je izbrano, se natiskano 4 bronasta priznanja, res tistim, ki so bili zaslužni. Krati bo priznanje za otroke, ki skrbijo za skupnostno shrambo, kjer se zbira hrana za tiste najšibkejše, ker pač vzameš, kar rabiš, ali pa odaš, če imaš kakoli preveč. Te bomo pa posebej pohvalili, ker ta čut danes marsikje zumira. Ni več samo omen, solidarnost in pomoč drugemu. Točno tako. Tako da te bomo nagradili, ker si nagrado zaslužijo. Lepo in upam, da bo to vrstnih dogodkov in tudi na nek način, kako bi rekla, tistih prireditev, ne, ki spodbujajo vse te veščine tudi pri otrokih še več v vaši skupnosti. Torej, morda še samo na koncu, da povabiva obiskovalce oziroma tudi krajane in krajanke ne mestne četrti. Povabo bi Studenčane, tudi Mariborčane, ki želijo obiskati in videti, kaj pomeni prenos iz nemškega v slovenski jezik, ki je za nas na Študencih, pa ne samo na Študencih, tudi širše po Štajerskem, odigral močno vlogo pri naši identiteti, da se 4.4. lahko prostovoljno z veseljem oglasijo na osnovni šoli Janka Padežnika, preditev bo potekala v telovadnici, pa malo se bomo podružili po tem koncu, da kaj rečemo. Tudi razstava slik bo na temo kraja. Torej četrtek ob 18. Ob 18. uri. Dobro, uspešno vam želim. Hvala vam. Tako, hvala tudi vam, dragi gledalke, cenjeni gledalci, da ste bili z nami v še eni oddaji Report. Upam, da smo vam tudi nanizali zanimive dogodke, ki jih lahko obiščete. Iz moje strani pa vam želim prijeten zaključek tega večera. Ostanite v naši družbi še naprej, mi pa se vidimo znova prihodnji torek. Srečno.